Projekt uresničevanje prenovljenega evropskega programa za učenje odraslih v Sloveniji namenjen ozaveščanju slovenske javnosti o pomenu in vseprisotnosti izobraževanja odraslih in vseživljenjskega učenja ter o priložnostih, ki so odraslim na voljo. Za izvedbo evropskega programa so države članice na pobudo Evropske komisije imenovali nacionalne koordinatorje, ki so zasnovali in v svojih državah izvajajo raznolike, a sorodne nacionalne projekte. Projekti v obdobju 2017 do 2019 se tesno navezujejo na priporočilo Evropskega sveta Poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle. V Sloveniji ima ta projekt za cilj ozaveščati ključne deležnike o tem priporočilu, o priložnostih, ki jih ta ponuja, in skupnih odgovornostih, ki jih imajo ti deležniki za njegovo koordinirano in sistematično izvedbo. Priporočilo Poti izpopolnjevanja med ključne deležnike uvršča organizacije delodajalcev, delodajalce, sindikate, gospodarske, trgovinske in obrtne zbornice, nacionalne organe, ki sodelujejo pri načrtovanju, organizaciji in promociji izobraževanja in usposabljanja ter pri politikah integracije migrantov, službe za zaposlovanje, izvajalci izobraževanja in usposabljanja, posredniške in sektorske organizacije, organizacije civilne družbe, lokalni in regionalni gospodarski subjekti, knjižnice, občinske službe ter odrasli učenci sami. Ta dokument zelo izpostavlja podporne dejavnosti, predvsem svetovalno dejavnost, outreach, terensko delo oziroma doseganje ranljivih ciljnih skupin, ozaveščanje in pa partnerstva, koordinacija, sodelovanje. Nič novega pravzaprav. V Sloveniji je koordinator na nacionalni ravni Andragoški center Slovenije s sodelovanjem nacionalnega koordinacijskega odbora, ki ga zaseda obstoječa koordinacija izobraževanja odraslih, ki od leta 2015 deluje pri Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. Da bi dosegli zastavljene cilje, smo v obdobju 2017 do 2019 organizirali 6 posvetovalnih dogodkov in 2-letni konferenci, kamor smo vabili kar najširši krog deležnikov, predstavnike politike, prakse in stroke v izobraževanju odraslih, občine, nevladne organizacije, učeče se, medije na lokalni in nacionalni ravni in najširšo javnost. Na teh dogodkih pa z njimi popisali obstoječa politično-strokovno nacionalna prizadevanja in zbrali dobre prakse, vse skupaj pa objavili v elektronskem zborniku na portalu Poti izpopolnjevanja. Na tem portalu želimo doseči pravzaprav troje. Najlažje to povem s 3 besedami: ozaveščanje, obveščanje oziroma informiranje in spodbujanje. Ozaveščati želimo vse tukaj prisotne, pa še zlasti druge nosilce politike iz drugih resorjev, kot tudi izobraževalnega in zaposlovalskega seveda. Mreža nacionalnih koordinatorjev, katere del je tudi Andragoški center, se redno sestaja in izmenjuje izkušnje z izvajanjem projektov in deluje kot posrednik informacij z evropske na nacionalno in lokalno raven ter obratno. Ključna dokumenta, ki v Sloveniji urejata politiko in določata strategijo izobraževanja odraslih, sta resolucija o nacionalnem programu izobraževanja odraslih za obdobje 2013 do 2020 in posamezni letni program izobraževanja odraslih. Ta ključna dokumenta poleg ostalega zapisujeta cilje in prednostna področja izobraževanja odraslih, dejavnosti, ki so potrebne za izvajanje izobraževanja odraslih, kako pa definirata ciljne skupine in v kolikšni meri te sovpadajo s priporočilom Poti izpopolnjevanja, pa si oglejte v naslednjem videu.